ker so seveda doma številni ljudje, ki so ostali brez službe, ker je tudi največja brezposelnost in prav zaradi tega sem izbral ta okraj, ker poznam njihove težave, vem kakšna je njihova situacija, tudi na koncu koncu poznam to okolje, ker sem tam doma, ne? Tam sem na koncu koncu hodil v osnovno šolo in na drugi strani tega predela mesta sem trenutno doma, torej na Teznem in na Taboru. To je botrovalo k temu, da sem se za to odločil in druga stvar, ki pa je bila seveda najbolj poglavitna, je bilo pa to, da seveda ta program ponuje takojšnje ukrepanje, torej brez kakršnih koli levo desno, ampak takojšnje ukrepanje, kako Maribor potegnete skozi. Pa vendarle verjetno pričakujete dober izid ravno v tistem kraju, kjer kandidirate. Verjetno ste izbirali po tem ključu. No, Mariborčani bodo, upam vsaj, prepoznali to, da je to seveda realno gledano za njih prava možnost, da se Maribor potegne iz krize. Še posebej zaradi tega, ker je pred nami kar nekaj ključnih projektov. Prvi vrsti je Evropska prestolnica kulture. Ta trenutek niti ne vemo, kje smo. In prihodnje leto oziroma čez dve leti univerzija. In tudi te programe seveda podpira Slovenska demokratska stranka in jaz samo upam, da bomo seveda z volilnim rezultatom lahko pristopili končno k delu, kar zadnjih nekaj, rečem, mesecov, lahko pa tudi let, pravzaprav nismo. Tako gledate še na konkurenco, morda še to. Jankovič in Virant delujeta kot najbolj resna konkurenca. Ma, težko bi rekel, komentiram konkurenco v tem pogledu, ker pravzaprav programsko gledano še niso povedali praktično ničesar. Tudi ne to, kar mi zagovarjamo, ne, torej decentralizacijo, torej prenos odločanja na manjše ravni, bolje rečeno na občine, krati seveda tudi ustanovitev pokrajin, tega zaenkrat še od njih nisem slišal. Hvala.